No, mislim, da smo navedli že veliko razlogov. Ne. Ključen je tem, ključen pa je ta, da Sloveniji nikamor ne mudi, nobena nervoza ni potrebna. Ne pogajamo se mi za vstop v Evropsko unijo, ampak se pogaja Hrvaška. Mi smo v takšni situaciji, ko smo morali spreminjati ustavo zaradi španskega kompromisa. Zdaj pa je Hrvaška v tej situaciji. In mi hitimo, kar je svet postavljen na glavo, kar se da pomeni, da je vsaka alternativa boljša kot pa ratifikacije tega sporazuma, zato je treba glasovati proti. Gospa Novakova. Dokler obstaja najmanjši dvom, da Slovenija ne bo dobila tega, kar nam dejansko pripada, toliko časa ni pametno, da podpremo ta arbitražni sporazum. Gospod Žerjav. Ustavno sodišče je v svojem mnenju zapisalo, da bo sodba arbitražnega sodišča najbrž v nasprotju z ustavo. Sprašujem vas, katera normalna demokratična država bi šla spreminjati ustavo zato, da bi izgubila svoje ozemlje in svoje morje.